nový obraz zrastý. Umeníš Ježiši, ktoré spomín, tu skúpe svá bíla i milá svá vse, ľubí zemraj, staj chorčom to nazaj. Danes naučili, jaz sem Matevž Česen, plesali bomo pa na Sebastijana. Pa kar začnimo. Začneš z roko desno, takole okol preko glave in pokažeš s pestjo v stran. Zapravo, če povežem, je to en, dva. Potem nadaljujemo naprej z rokami gor in dol, čim nižje se spustiš, korak nazaj priključiš, roke gredo takole okol in za glavo. Ja? Se pravi, po pesti, kaj naredim to pest v stran, ja, gremo gor, dol in zavijam za glavo. Ja, pa gremo kar od začetka. Šest, sedem in bum. Ka, gor, dol, za glavo, ha. Iz tukaj nadaljujemo v stran, stopam v stran, tudi roke gredo v stran, pa grem gor, prekrižam desno nogo za mano in nazaj dol. Ja? Se pravi, greš v stran, gor, dol. Iz tukaj dam desno nogo nazaj, s telesom ostanem nagnjen na levi nogi, roka gre v stran, desna in z levo počasi podrsam po njej. Hop, hop in jo zagrabim in potisnem k sebi. Ja? Se pravi, ta zadnji del, ko smo šli v stran, gor, dol, ostanem na te nogi, samo roko in nogo desno dam v stran, podrsam, en, dva ga zagrabam že in ga potisnem k sebi. Ja? Se pravi, veliko desno, levo, gor, dol, da je čim bolj koreografija dinamična. Pa imamo od začetka, se pravi, začeli smo z okoli glave v stran in smo šli gor, dol in za glavo. Iz tukaj greš v stran, pa spet križam nogo v zadek, z roko gor, dol, ustaram na levi nogi in z desno roko in nogo v stran, po drsam in ga zagrabam in potisnem k sebi. Ja? Ja, smo že skoraj čez prvi del refrena, tako da grem mečkam hitrejše od začetka. Šest, sedem in bum. Ha, gor, dol, za glavo, zdaj. V stran, gor, dol, v stran, po drsam ga primam, potegnem k sebi. Iz tukaj nadaljujemo eno veliko pozicijo, roke dam za sabo, pa dam na en kolenček, pa na drug kolenček, pa potem takole malo kačice v stran in nadaljujem sončka okol z roko in sončka v srček. Ja, iz ljubezni gremo v raj, ali kako že pravi Sebastijan, se pravi, gremo iz tega sončka, povlečem dol v srček. Zdaj, gledaj, smo ga zagrabili, pa odrsal, ha, ga ujamem, potegnem k sebi, naredim veliko pozicijo, en kolen, drug kolen, mala kačica, ki se nadaljuje v sončka in v srček. Ja? Ok? Se pravi, ponovimo še enkrat od začetka. Šest, sedem in bum, ka, in gor, dol, roke za glavo, stran, gor. Dol, nogo imamo zadnje prekrižano, spet v stran, podrsam po roki, ha, ha, ga primam, povlečem k sebi, nazaj roke, imam en kolenček, drug kolenček, mala kačica, oziroma samo v bistvu ramo obrnem bolj, ne? Ramo obrnem, naredim sončka v srček, ja? In nadaljujem naprej, iz tukaj, komolc povlečem gor, in pogledam v raj, ja, raj je nekaj gor v nebesih, pravijo, ja, se pravi iz srčka, greš gor v raj, naredimo eno tako preparacijo, da je leva noga v spredi, zdaj pa, lahko probaš eno brat, da se sam potisneš skupaj roke fajn sep in da bo kar obrnil, ja, lahko pa tudi dva, ne, mečka na med zareta vzameš in dva obrata in smo tukaj. Na koncu, samo še, skočeš narazen, glavo damo nazaj, ko skočimo narazen, se pravi, bum, ka, ena roka čez, druga roka čez, roke v bok in hočem te
nazaj. Ja, nekoga pokličeš in želiš, da je v tem času ali pa zdajle čim bolj pri tebi, blizu tebe. Ok, se pravi, ta zadnji del smo šli iz tele roke, če se spomnimo, hop, hop, ga primaš, povlečeš k sebi, ga dam nazaj, en kolenček, drug kolenček, rama, sonček, srček, nebesa, preparacija, obrat in bum, ka, križam, križam in ga pokličem k sebi. Ja, to je najtežji del. Naprej, kar nadaljujemo, je bolj žurkica, jaz rečem, oziroma naučil vas bom, potem pa lahko doma tudi morda naredite malo bolj po svoje. Gremo ta prvi del, ki je malo težje, težji še enkrat od začetka. Se pravi, začnemo z glavo kol, bum, ka, imaš. Gor, dol, za glavo, hop, v stran, križam nogo vzadej, gor, dol in pazite, vstanem na te strani in prijmem roko, podal sem po nje, povlečem k sebi, grem nazaj in hop, ha, rama, sonček, srček, pogledam gor, s komolcem, naredim preparacijo, en obrat in imam narazen pogled, križam, križam, na boke in pokličem k sebi. To je v bistvu prvi del, to je cel refren. Zdaj pa, če nadaljujemo še v drugi del, da zaključimo to našo koreografijo, preprosto samo poskakujemo, kot da bi spodbujali, da imamo ful ene publike tukaj okoli nas in vsi navijajo za nas in osemko nekako takole z rokami vlečemo gor in kličemo po aplauzu, ali kako ne rečem. Ja, iz tukajle gremo pa res v prave kačice. In sicer v eno stran, v drugo stran in potem sta dvojne nazaj. Param, param, taka žurkica. Uživajte in plešte, čist preprosto, se pravi. Malo v eno stran, malo v drugo stran in dvakrat malo za demsa. Zaključimo s ploskanje. Dva v spodi, dva malo više. Gor in big finish. Ena roka, druga roka. Ga zagrabim in zdaj bomo tele roke razbil z enim kikom v stran. Bum! Ja, tako tudi Sebastian naredi, ta gib že vsi dobro znamo. Ok, se pravi, ta zadnji žurka, žurka del bom rekel. Šest, sedem in en, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem. Po eno stran, v drugo stran, dvakrat naredim in ploskamo. Še malo više in zaključim. Ena roka, druga roka, skupaj in razbijam. To je to. Jaz mislim, da lahko kar probamo po glasbi od začetka, ja? Začnemo v kol in v stran. Pazi in... Še enkrat, prvi del česke je malo težji in tudi malo hitrejši, potem pa od začetka zaplešemo skupaj celo koreografijo. Ja, prvi del, tudi jaz sem večkrat zmenil vmes, nič hudega, se probavamo, se plešemo, zato kar to radi počnemo, ne? Ok, začnemo, z glavo okol, bum, iz tukaj, gor, dol in za glavo. Imaš v stran, gor, dol, križam seveda, roko v stran, povlečem. K sebi, noter, roke vzadi in zmajka, en kolen, na drug kolen, rama, sonček, srček. Imaš hop, pogledam gor, naredim preparacijo, obrat, narazen. In ena roka, druga roka, k sebi in pokličeš k sebi. In parti del. Hop, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, malo eno, malo drugo. Dvakrat zamigam in še zaploskamo, malo nižje, malo više in zaključek. Hočem to nazaj. Tako, to je koreografija, zdaj pa predlagam, da morda prvič pogledate samo v mene, da drugič, ko gremo čez, pa zaplešemo vsi skupaj. Glasbo prosim!
Adio!